Dragi poslušalci, poslušalke, gledalci in gledalke, lep pozdrav v Sensinem podkastu Modra soba, krmarjanje s travmo. Moje ime je Metka Kuhar, sem profesorica in raziskovalka na fakulteti, tudi terapevtka in avtorica. Danes imam pa posebno čast, gostim dr. Sanjo Rozman. Dobrodošla v podkastu, Sanja. Dobro dan. Jaz mislim, da marsikdo te pozna. Bom pa na kratko povedala še par besed o tebi, preden začneva s pogovorom. In sicer Sanja Rozman je pionirka na področju obravnave zasvojenosti v Sloveniji, ne, zlasti odnosnih zasvojenosti, nekemičnih zasvojenosti. Kot zdravnica je delovala v rehabilitacijskem centru Soča in tudi sodelovala v mednarodnem združenju za podporo ženskam z rakom dojk. Ustanovila je inštitut Sprememba v srcu, kjer se že 30 letja psihoterapevtsko posveča nekemičnim zasvojenostim in travmam, ne, pri čemer dela tako z posamezniki kot skupinami. Skupina Rdeči oblak, ne, sem prebrala že od leta 93, oziroma že takrat je bila, ne, skupina, ki se je tako imenovala, ime se je spremenilo. Ja. Je pa tudi impresivno, ne, Sanja je avtorica 8 knjig, med drugim Sanja v Rdečem oblaku, te so že iz leta 93, potem recimo Peklenska gugalnica, 98, v zasvojenostih, izpostavljam sem nekatere. Pogum, ne, knjiga o travmi, recimo v tem kontekstu še posebej pomembna. Recimo zadnja, tudi Ujetniki preteklosti iz lanskega leta. Sanja je tudi pisala kolumne, odgovarjala na pisma bralcev oziroma vprašanja bralcev v reviji Viva. Sedaj pa pišeš blog, ne, v angleškem jeziku na svoji strani in pred izidom v Združenih državah Amerike je tudi tvoja knjiga o vedenjskih zasvojenostih. Tako da res toplo dobrodošla v podcastu. Ne. Hvala za povabilo. Ja, se res zelo veselim, no, glede na to, da smo res direktno v tej temi, ne, in tudi glede na tvoje res zelo bogato znanje in res dolgoletne izkušnje. Jaz sem zdaj povedala sem par stvari o tebi, ne, in tekom tega pogovora bodo tudi še priložnosti, da dodatno nekako se predstaviš, izpostaviš vidike svojega življenja, dela, ki se ti zdijo recimo še posebej pomembni. Zdaj mogoče tako preden začneva, tako zares, ne, bi se mi zdel super, če lahko poveš, kaj bi želela, ne, tako recimo, da poslušalci, gledalci odnesejo od tega podcasta v kontekstu tematike travme. Recimo, kaj bi bila neka taka ključna sporočila o pogledi, kaj bi res rada, da nekako ljudje vzamejo ven iz tega podcasta zase? Meni se zdi od vseh možnih sporočil najpomembnejše, izredno pomembno sporočilo, da se travma da ozdraviti. Da ni treba trpeti, da ni treba predajati naprej v naslednjo generacijo, da ni to nekaj, sicer ima status bolezni, ampak to ni takšna bolezen, kot recimo, da bi jo imel v genih ali pa da se pač ne bi dalo nič narediti. Pravzaprav je bolj ustrezno reči, da gre za neustrezno ali pa preveč dobro prilagoditev na neustrezne in težke okoliščine, ki se potem ne izklopi, ko se te okoliščine more biti izboljšajo in potem oseba ostane v tem napadalno obrambnem posebnem stanju. In seveda se ji dogajajo drugačne stvari, kot pa če bi bila umirjena in v redu, ne, sama s sabo. In to je moje sporočilo. Ni treba, da boli, ni treba, da se sam sebe človek daje v nič in da trpi vse te posledice, ki so, to se vse da spremeniti. Gre za neko posebno prilagoditev v možganih. In recimo vsi tisti, ki imajo mogoče izkušnjo, da poznajo koga, ki ga je kap zadela, pa v začetku praktično ni mogel niti govoriti, niti gibati se ustrezno. Čez 6 mesecev pa se skoraj ni več poznalo. Možgani so organ, ki zelo dobro reagira na določene treninge
In zato je, tako imam za svoje poslanstvo, v tem svojem delu poskušam tiste ljudi, ki so se res pripravljeni potruditi okoli tega, jeti malo ven iz cone udobja, pa še malo del, da jih lahko pripeljem na drugo stran, kjer bo to ostalo samo tako kot težke sanje, ko jih pozabiš, ko se zjutraj zbudiš. Ja, tako zelo spodbudno, optimistično sporočilo, ne? Pa tudi sama globoko verjamem vanga. Ja. Mi zdi zelo pomembno. Jaz mislim, da je zelo važno, da terapevti verjamemo v uspeh tega, kar delamo, zaradi tega, ker smo soočani z ljudmi, ki to še ne morejo verjeti ali pa so v dvomih ali pa sploh ne znajo več zaupati ljudem, ker so se jim take stvari zgodile. In potem v bistvu nekaj časa to naše navdušenje in optimizem in vera v to, pa konc koncev veš, katere so stopnice do tja, pomaga ljudem, da sami upajo iti čez kakšne prage, ki so si prej mislili, da se ne da. Ja, ker to skrat travma zaznamuje ravno nemoč, obup, brezup. Ja. In to je težko obrniti, ampak se da. To pa bova še, ja, v današnjem pogovoru. To bi rada, da je poudarek vsega tega, kar delam, sporočilo, da se da. Zato, ker na svetu, če pogledaš malo okolj, pa ni treba niti dost, vidiš povsod ljudi, ki so traumatizirani, otroke, ki odraščajo z osamljenostjo, z težkimi traumatičnimi zadevami, z nasiljem. Veliko je tega trpljenja. In se mi zdi, da samo vdati se v to in reči, življenje je pač tako, nač se ne da. Ne, ni res. Vse se da, veliko stvari se da rešiti in to je pomembno. Kaj pa praviš, marsikdo reče, jaz sem s tem opravil do 30. leta, ali pa jaz sem nekako to kar spustil in odrezal. Ja, dobro zate. Mislim, vse ni treba, mislim, da vsi pridejo v psihoterapijo. Je pa eno pravilo, ki se mi zdi pomembno. Ne? Pridejo ljudje k meni pa reče, jaz se nič ne spomnim iz otroštva, najbrž je bilo vse v redu. Na žalost izkušnje kažejo, da ravno tisto, česar se ne spomniš, je še težje. Zaradi tega, ker obstaja razlog, zakaj se ne spomniš in ta razlog je, da pač ne bi mogel nest, če bi se vsega tega spomnil. Zato ljudje na nek način to spravijo v kakšno notranjo skrinico, dvakrat, trikrat, štirikrat zaklenejo in hočejo to pozabiti. Potem se pa vseeno ti spomini, ki so del te posledice, ne, pokažejo kasneje v življenju. Se že kaj zgodi, pride nekdo mimo, igra ista melodija, zavonjaš isti von, gledaš kak film in kar naenkrat si soočen z nekim spominom na nekaj, kar je bilo tako težko. Jaz pravim tako, dokler imaš tempirano bombo ali pa sploh bombo v sebi, ne moreš biti miren. V življenju se vedno zgodi, da kdo pride in na njo nagazi. Zato je dobro, če si človek vzame v svojem življenju čas, pa poskuša razminirati tiste stvari, za katere nekak sumi, da so njegovo življenje zastrupljajo stalno s enim takim svojim negativnim doživljanjem. To mi je zelo všeč, ker tudi v tej knjigi zadnji ne govoriš o pozamljenih minah, ja. Ki niso še razminirane. Ja. Moram ti reči, ne govoriti v zadnji knjigi, ampak v najnovejši. V najnovejši, tako. Ja. Ne, pardon, ne vem, če je zadnja. Jaz sem mislila zadnja v tem smislu. Ja, razumem. Recent. Razumem, zahvecam se. Ja, ne. Tudi jaz si želim, da bodo še, seveda. Ja. Ja. Ampak tako, mogoče tu bi te vprašala, marsikdo pa je, kot eno minsko polje. Ja. Pa se sploh ne zaveda. Ne? Pa je v tem mehanizmu, ne, k, mu rečemo, projekcija tudi v njem, že od zdavna je v njem, tudi veliko pišeš, govoriš. Ja, pa nekak se sploh ne zaveda. Nima tega zavedanja, nekak sploh nima tega momenta, da bi imel tok zmožnosti ene samorefleksije, tok introspekcije, tok neke samonanašalnosti. Ja, dokler se človek tega ne zaveda, se ne da nič narediti. Zato, ker ti ne moreš spreminja človekove psihe, ne da bi on to sam želel in pristal na to. To bi bilo nasilje in to se ne dela. Ne? Ponavadi, če se človek tega ne zaveda, se slejko prej začnejo posledice. In te posledice so
ponavadi v bližnjih odnosih, odnosih z partnerji, z otroki, tudi v službenih odnosih in prijateljskih se to lahko pokaže, sam tam je mogoče lažje se izogniti. Potem se to kaže v nizkem občutku lastne vrednosti, ki nekako kroji življenje te osebe, tako da ne more doseči tistega, kar je sicer sposoben, kar ima potencial, ampak na nek način izbira slabe odločitve. Potem se to kaže v raznih zasvojenostih, zlasti z nekemičnimi zasvojenostmi. To je, tako sem jaz pravzaprav sploh prišla do teh globin, ker sem začela govoriti o nekemičnih zasvojenostih, potem pa, ko so se ljudje na leto ali kaj tacga trudili v skupini, abstinirali od vsega, pa so pa začele te stvari ven hoditi in je bilo treba na to se odzvati. Tako, ne? Tudi, če se ne zavedaš, tako moram reči, tistim ljudem, ki mislijo, da so vsega krivi drugi ljudje in da so oni sam žrtve okoliščin, žal se ne da pomagati. Zato, ker naša sposobnost spreminjanja drugih je, kot vemo, zelo omejena. Kar pa se sebe tiče, smo pa sami gospodari v svoji psihi in v telesu, vsaj naj bi bili, in lahko tukaj se odločimo za spremembo. Moji firmi se reče sprememba v srcu moje skupini, ne? In se mi zdi, da to povzema to, kaj pravzaprav hočemo spremeniti. Ne bomo začeli z zunanjostjo, ne bomo začeli z drugimi ljudmi. V srčiki duše človeka je tisto, tisti trn, ki boli in ki pravi, če bi me kdo videl, sem le noter, tukaj globoko noter, ker sem sam jaz, pa mogoče, če verjamem v Boga, da me vidi tle noter, ali pa nekdo, ki me ima res rad, če bi me kdo tu noter videl, bi se z gnusom obrnil stran od mene, ker sem tako nemogoč. In jaz še nisem srečala zasvojenega človeka, ki bi bil pri meni, recimo, pa da ne bi se podpisal po to izjavo. To se mi zdi tako skupni imenovalec vsega, kar ti življenje naredi, ko prideš slednjič v terapijo zaradi zasvojenosti, pa ugotviš, da pravzaprav so korenine zelo globoke. Se pravi, da je v nas eno tako temeljno nesprejemanje sebe oziroma ja. En prezir do sebe, sovraštvo ja. Do sebe. Ja. Jaz moram še to reči, da narediva takoj na začetku razliko. Uh-huh. Zelo velika razlika je, kdaj se človeku travmatični dogodek zgodi, pa koliko pogosto, se pravi, na kakšno podlago pade to. Uh-huh. A ne? Večina ljudi in večina tega, o čemer jaz pišem, gre za ponavljajoče se travmo v obdobju zgodnjega otroštva, ko je psiha še nerazvita, ko nima svojih obramb še naštelanih, tako kot je treba, nima nobenih filtrov, slepo verjame, kar i drugi odrasli rečejo, konec koncev je tudi objektivno odvisna od odraslih ljudi, zato se je prisiljena prilagoditi. Čist preživetveno. Čist preživetveno, ja. In zaradi tega v bistvu te vrste travma, tudi če ne gre za nasilje, ki je očitna travma, ampak gre mogoče za zanemarjanje, psihično ignoranco. Manko neke potrditve. Ja. Ali pa sploh manko tega odnosa, skozi katerega se mi kot otroci formiramo v odrasle. Da te nekdo res vidi, čut. Tako. Jaz se da dam pri spodobo, da je otrok, ko se rodi približno tako kot računalnik, ko ga prinesemo iz trgovine. Se ima ene programe, ampak nič kaj dost ne moreš z njim narediti, dokler Windowsov ne naložiš. In ti Windows in drugi programi, ki računalnik naredijo za res koristno stvar, se nalagajo skozi otroštvo, skozi odnos z tistimi, ki za nas skrbijo, ponavadi je to mama in če bom rekla mama, mislim pač star, oziroma tisti prvi in pomembni recimo. Skrbnik. Ja, in v tem odnosu, če je dobro zastavljen ali pa vse
dovolj dobro zastavljen, potem v bistvu dobimo vse te informacije, kako se pač prilagoditi tam nekrat do 15-20 leta, ne bi se šele naš razvoj psihični toliko zaključil, da smo res računalnik pripravljen za delo, se pravi, da smo res formirani. In če tukaj gre kaj narobe, je logično, da se pozna to, kar je narobe na vseh področjih življenja. Zato, ker gre za tako temeljno, take temeljne programe, ki se nalagajo. Recimo, kaj je to ljubezen? Kaj je to varnost? Kaj je to zaupanje? Ne? A je sploh možno? Obstaja varnost? Ne? A sploh je možno zaupati? Ja. Okoli varnosti, to so zelo pomembne teorije, ki govorijo o varni oziroma nevarni navezanosti in ki govorijo prav o tem obdobju, tam, bom rekla, do, recimo, do šole, ne? Ali pa bolj, ko je zgodaj, še bolj pomembno je, a ne? Zato, ker to se nalaga tako, kot če bi zidil hišo od temelja gori, ne moreš pri strehi začeti, če hiša ne stoji. Če imajo temelja, ja. Se skupaj bolj tako, ja. Nestabilno. In v bistvu moji klienti in ljudje, ki so traumatizirani, so tako imenovano nevarno navezani, kar pomeni, da niso usvojili osnovnih prepričanj, da je svet varen, da so ljudje ok, da so oni sami ok, ampak imajo tukaj pomembne pomankljivosti, ki jih poskušajo potem na razne načine skompenzirati. Dostikrat tako, da so te kompenzacije še bolj škodljive in da se v bistvu namesto, da bi se z leti to izboljšalo, se pravzaprav stopnjuje. To se potem pokaže včasih šele pri odraslem človeku. Zato, ker pri otroku rečemo, ta otrok je, ne vem, ima ADHD, je nemiren, je, se ne zna, ne vem, obnašati, ne, je poreden. V bistvu pa ne vidimo, otroka je strah, otrok nima predstave, da je varen na tem svetu, njegov svet se ruši in on se ustrezno obnaša na neustrezno situacijo. Ne? Potem pa, ko smo enkrat odrasli, pa začnejo v bistvu nas resno jemati in takrat naenkrat ugotovimo, da so nekje neke travme. Tu se je tudi področje veliko spremenilo. Ne? To, kar govoriš, je kompleksna, tako imenovana kompleksna traumatizacija. Ja. Nekako ta pojem je bil šele nedavno. To je čisto novo, 5-10 let največ, ko so prve knjige išle v Ameriki o tem, ki so v bistvu razsvetlile to obzorje, zdaj je to nekaj, o čemer vsi govorijo, ampak v bistvu ni še nekega, tako bi rekla, ni bilo še dovolj časa, da bi se ustalilo neko znanje. Zdaj mi, ko kliniki, ko delamo sproti z ljudmi, smo prišli tudi do nekih zaključkov, in sem kar ponosna, da rečem, da se pokrivajo s tem, kar se zdaj da v teoriji prebrati. Da se čisto popolnoma sklada, tako da je to moj občutek, kako je to globoko in resnično, res se mi zdi pomembno. Ja, tukaj se mi zdi fascinanten. Ti si že recimo v knjigah tam v 90-ih. Ja. Govorila o recimo posttraumatski stresni motnji, ne? Takrat, če ni bilo te diagnoze kompleksna posttraumatska stresna motnja. Takrat, če sploh pa ni to govoril, to ste Judith Herman pa Van der Kolk, ja, zdaj 10-5 let nazaj so te knjige išle, pri nas je Van der Kolkova prevedena lani, ki je temelj za to razumevanje. Ja, mislim, da vas kdor, se tudi zelo prizadevala, da bi ne, se uveljavila ta diagnoza znotraj. Sej se bo, sej so se nekje, delno se je že. Delno se je pri Svetovni zdravstveni organizaciji. Ne. Ja, to gre pač počasi, ker je povezano s tem, da če so naenkrat vsi ti ljudje, ki so jih prej imeli za svojence, ki jih je treba, sploh če govorimo o Ameriki, ne, dajmo jih zapreti, ne, vojna proti drogam, naenkrat se je pa izkazalo, koliko je to traumatiziranih in zdaj bi to moral nekdo plačati, ker to so ljudje, ki so pravzaprav bolni.
In zato gre to počasi, ne? Zato, ker to velike premike prinaša. Ja. Tako, ko je recimo Van der Kolk začel delati z veterani vojnimi, ne? Ja. Ampak po tistem, ko so oni sami se začeli organizirati in nekako zahtevati, ja. Ne? Da nekako se poskrbi za nje. Ja. Zanimivo, da je to gibanje zelo paralelno temu, kako je prišlo do spoznanja o nekemičnih zasvojenostih. Tam so se pa organizirali alkoholiki, ki so se najprej organizirali v nekih skupinah 12 koračnih. To je ta AA, gibanje Alcoholics Anonymous, ki praktično ima zdaj čez 2 milijona ljudi, ki na ta račun okrevajo po celem svetu. Pa so začeli ravno tako, bom rekla, na enemu sestanku, ko je en prišel, skuhal kavo, odprl vrate in rekel, zdaj bomo imeli pa sestank. Dajmo nekaj premakniti, dajmo nekaj narediti. Jaz tudi verjamem, da se vse velike spremembe tako začnejo. Ena skupina, ki res ve, kaj hoče in začne to delati. Zato se mi tako zdi pomembno, da se je začelo o tem govoriti in da lahko to delamo in to negujemo. Recimo, jaz sem poslušala tole Hermanovo, ne, tudi v enem intervjuju, ki pravna je psihiatrinja, ne, ki je nekako tudi začela s tem konceptom razvojne travme in marsi česa, no, njenih knjig še žal nimamo prevedenih. A jaz sem brala v angleščini. Ja, v angleščini, ja, tudi ste ta najnovejša. Mislim, ona prav, ne, ki je ona začela tam, mislim, je to že stara gospa, kot psihiatrinja delati, ne, žrtvami spolnih zlorab, ne, veljala ta teorija, pač taka freudijanska, bom rekla, ne, da... incesta na nek način ni, da so to fantazije itak vseh otrok, ne, in potem je rekla, kva, jaz naj bi rekla žrtvi spolne zlorabe, itak se punčke v tem sanjarijo, to si domišljaš. Ne, tako prav nekako res zaboli, ne, mislim, kako je tudi ta svet... Zaboli, ampak moramo tudi vedeti, kako je do tega prišlo, ne, že Pierre Janet je to pred 100 leti v bistvu proučeval posledice spolne travme na prostitutkah v Parizu, ki so bile njegove klientke in takrat se je temu reklo histerija, če mora se zdaj reče posttraumatska motnja, pa še hujše. In takrat je prišel do vseh teh stvari, ki so zdaj le relevantne, ampak potem seveda malo patriarhalno, malo freudovo, bom rekla, imel je tudi svoje oskoglede momente, ko se je malo umaknil iz tega... začetnega, ne? Ja, v začetku je tudi on govoril o tem, da gre za spolne travme, potem se je pa mogoče malo strašil, so bili tudi verjetno drugačni časi kot danes. Danes je pa ta gibanje Me Too in to danes pravzaprav je iz tega, kar je bilo tabu, skoraj nastalo, ne vem, nekaj obratnega. Sej se bo verjetno... umirilo. Ja, kada je šel nihalo v drugo smer, ne? Kada je mogoče. Ja, ampak vseeno, to, kar si ti rekla, se mi zdi zelo pomembno. No, moreš ti obtožiti otroka, da je v kakršnem koli smislu odgovoren za to, če ga je spolno zlorabljen. Ni govora, ni šanse. Ne? To je za mene tako sprevrženo, da lahko o tem govori samo nekdo, ki to naredil, pa se hoče skriti za tem. Tako da to pa res nimam nobene tolerance. Ja. Tukaj bi te jaz rada vprašala, ne, glede na to, da si že 30 let na področju, ne samo kot psihoterapevtka, ampak tudi te stvari študiraš, v njih pišeš, ne, se v tujini izobražuješ, nenehno, ne. Kako gledaš, ja, se malo sve se že tega dotaknila, ampak me še malo več zanima, ja, na razvoj tega področja. Ne. Recimo tudi obravnave, travme, recimo, meni je zanimivo, ker si ti pisala že v 90-ih, bom spet prišla nazaj na to, da niso ok katarzične metode, ne? Ja. Za, ne, da večina pač klientov z recimo zasvojenostmi ima v zadju traumatizacijo, hujšo obliko traumatizacije, ne, to kompleksnejšo obliko in recimo ti katarzični nekako pristopi, trans pristopi, ne, da to nekako ni zaželen. Ne? In... Jaz sem izhajala iz tega. Da vemo, da možgani ne ločijo prav dobro med domišljijo pa resničnostjo. Ne? Da tist, kar mi samo v domišljiji si zamišljamo ali pa recimo vidimo v filmu, se nam zdi skoraj resnično. Ni tako velike razlike kot v resnici je, da pač domišljija nikoli ne bo resnična. In da če ti recimo
nekemu klientu ga spodbujaš, da tolče po poštu in si predstavlja, da tolče po svoji mami. Nekak ne zdi se mi, da je to rešitev, ne? Ker konc koncev pa, ali pa občutek krivde, občutek sramu. Ščitimo odnos navezanosti, ne? Kakorkoli je ta figura navezanosti ne, kruta, okrutna. Meni se zdi, da sploh ideja, da je dovoljeno nasilje. Ne glede na vzrok, jaz imam tukaj nulto toleranco. Pa vem, da je težko. V zadnjem času sem brala eno zelo dobro knjigo, čist nova je Antoaneta Contreras, je profesorca na New Yorkski univerzi, ne vem, za psihoterapijo, ne vem točno, kako se reče, ampak v glavnem, ona je tako nekako dobro razdelala, da seveda vse vemo že dolgo, da sta dve vrsti odgovorov na travmo. Fight, flight, se pravi borba, beg, se pravi aktivni odgovor, aktivacija simpatikusa in pasivni odgovor. Zmrzneš in poskušaš ugajati, no, tako grdo rečemo nekam lest. Fon, ne? Ja, ta ja, freeze fon. Ja, ja, na nek način udomačiti napadalca, kar je logično za otroka, da pač ne. Tako se prilagoditi, priličiti se, spod ja, ne vem kak izrazbi. In zdaj mogoče, da tisti, ki so v freeze, ne, kar to, ko pride potem kasneje, se ta odgovor stabilizira. To je tudi zelo dobro razdelano. Zakaj? Ne, zatega, ker če si ti prepričan, da je svet nevaren, potem vsak šum v grmu, vsak človek, ki pride nasproti, vsaka pobuda nekoga je potencialno nevarna. In teh, a ne, naši možgani so narejeni, da predvidevajo, kaj se bo zgodilo, seveda na podlagi preteklih dogodkov in s tem vnašamo preteklost v sedanjost. Zato je naslov moje knjige. Kada je ta termostat za zaznavo ogroženosti pokvarjen, ukvarjen, ne, na nek način. No, zato je naslov moje knjige Ujetniki preteklosti, ker v bistvu mi skozi preteklost gledamo na svet. In zdaj, če so to ljudje, ki so v freeze, se pravi v otrplem stanju, ki pa ne morajo se... Pa to je funkcionalna zamrznjenost, ne, ker še vedno delujemo. Je funkcionalna, dokler je funkcionalna, ko pa je kronična, pride iz homeostaze v alostazo, potem je pa postane disfunkcionalna. In takrat mogoče bi aktivacija nekaj premaknila. Ampak je boljš, da takega človeka spodbudimo k telesni aktivnosti, k treningu, recimo v hteku, k hoji, neke aktivacije mišične, ne pa k nasilju, magar do zamišljenega. Ne? V zvezi s tem čist sam en stavek bi rekla o teh videoigrcah polnih nasilja. A ne, konec koncev verjetno je zato toliko tega, ker ljudje poskušajo ta svoj travmatski odgovor rešiti na ta način, da poskušajo se zbuditi iz tega freeze stanja z neko navidezno aktivacijo, sam računalnik tega ne naredi, ker je telo vseeno pasivno. Ne? Mogoče jaz lahko podelim, kako to vidim, pa pol iz tega nadaljujeva. Kada se ta odziv, ne, to so tudi biološki odzivi boja bega, ne, kada se to želi dovršiti, ne, biološko nekako dovršiti in to, kar praviš, je nekako... Kot plošča, ki se zaganja, želja nekako ne po dovršitvi, ne, oziroma ta vzgib spodi, ne, nekako to. Ampak po drug stran pa tudi vidim, sama vidim, ni poanta v tem, da tolčemo po polštru ali mlatimo, ali brcamo, ali kričimo, ali karkol. Ampak nekako pridamo sicer v stik seveda z energijo, lahko tudi jeze neke samoobrambe, zaščite, ne, neke zdrave take suverenosti. Ampak da tudi začutimo, kaj je pod tem. Ne? In pod tem je ponavad ogromna bolečina. Mislim, ponavad, ko nekako smo s to energijo, gremo nižji v to bolečino, zavrnitve, nevidenosti, karkoli je. Ne? Jaz pravim, da terapija mora iti zelo po stopnjah. Prva stvar, ko jaz naučim moje nove klijente, je regulacija čustev, se pravi jeze. Jeze strahu in vsega tega, kako se ti
ustrezno odzoveš na te bodi si notranje spomine, stimuluse, ali pa zunanje, ki se tudi dogajajo, se živimo v svetu. A ne, ampak takem, so tudi stvar interpretacije. Mislim, ja. So stvar tudi... Ampak šele, ko klienti obvladajo, ko pridejo k meni, je njihov glavni način regulacije čustev, njihova zasvojenost. In temu služi zasvojenost. Še posebej nekemične zasvojenosti, ki nastanejo doskrat že v predšolskem obdobju. S hrano se lahko zadenaš, tudi z določeno seksualno stimulacijo, tudi z televizijo, da ne govorimo o igrcah. Sanjarjenje. Se lahko, ja, sanjarjenje, ja. Ne pozabiti na sanjarjenje. Veliko je tega, no. S tem se lahko zadaneš, uh-huh. A ne, že takrat. In to postane, kar učinkuje, tvoj glavni način regulacije čustev. In potem moraš naučiti ljudi drugega načina regulacije, če jim hočeš to vzeti. Drugač ne bo uspelo, ker oni ne znajo drugače regulirati svoja čustva. Prvič jih ni družina naučila, ker je bila disfunkcionalna, drugič pa imajo za sabo 10 let ali več ponavljanja teh vzorcev, ki so bili pravzaprav, ko so nastali, adaptivni, niso bili škodljivi, ne? Pomagali so jim preživeti, zato je to težko opustiti. In... To se mi zdi zelo pomembno podariti. Ja. Zato, ker če gledamo na zasvojene ljudi kot na ljudi brez moralnih načel, ki se udajajo svojim ugodju, ki nočejo nač se pomatrati. Da so slabi, ja, da je nekaj narobe z njimi. Ne? Potem ne razumemo, zakaj gre. Pri zasvojenosti gre za survival, za preživetje in za način, kako se obraniš občutkov, da bo ne vem, hude anksioznosti, hude tesnobe. Take smrtne tesnobe. In ko ti seveda zahtevaš od nekoga, da abstinira, to vse pride ven. Zato mu moraš nekaj najprej dati. Zato terapija, recimo, gre prav po stopnjah. V prvem delu se eno leto ukvarjamo samo z abstinenco in s tem, kako regulira čustva, da boš prenesel, ko bo enkrat travma ven prišla. Ne spodbujamo travme, recimo, z tem, da bi ta oklepo poštro ali pa da bi, recimo, razen takrat, ko že sama ven prihaja in poskušamo, da se proces dokonča. Jaz verjamem, da je psiha zelo modra in da tako dolgo, bom rekla, drži pokrovko nad temi spomini, dokler nismo sposobni jih prenesti. Ne? Dokler ne čuti nekaj v nas, da imamo dovoljenih virov in to je ponavadi, kadar je, kadar gre za en varen odnos, terapevtski odnos z nekom, ki bo, ne bo se z gnusom stravno brnut, kot sem rekla, ko bomo mi prišli svojo najhujšo stvarjo ven, ampak bo razumel in pomagal nam razumeti. Da lahko sočutno pričo temu. Ja. Nekrat tudi zdrži neke morebitne projekcije. Ja, projekcije so normalna stvar. Projekcije streljamo okoli vsak dan. Samo mogoče lahko to razloživa. Vse pravzaprav je čist po moje nemogoče brez tega. Meni je všeč, ko v knjigi pišeš, ne, da imaš kot en tak projektor tlele na čelu. In ja, tako, ko bi imel projektor za video, a ne, na čelu in ko jaz recimo gledam tebe pa projeciram recimo svojo mamo na tvoj obraz, tist, kar jaz vidim, v resnici vidim, prisežem, da to vidim, je nekaj vmes med tema dvima obrazoma. Zdaj, če je to jezen obraz moje mame, bom jaz mislila, da si ti jezna name, čeprav ti niti približno ne misliš tega. Ne? Temu se je težko izogniti, že zaradi tega, kar sem prej rekla, da vedno iz preteklosti poskušamo ekstrapolirati na prihodnost, predvidevati, kakšna bo prihodnost. In v bistvu s tem že, s samim tem dejstvom že si predstavljam. Večina ljudi si predstavlja svoje življenje kot en trak, časovnico. A ne? Tle se rodiš, pol greš v šolo, prej še v vrtec, potem dobiš enega brata, eno sestro, potem recimo se prvič zaljubiš, potem in tako naprej. Ja, greš v gimnazijo, potem srečaš unga ta pravega, in tako naprej. Tako si ljudje predstavljajo in imajo kar že narejeno do smrti. Ne?
To je, o tem je govoril Erik Bern, ustanovitelj transakcijske analize, ki je v bistvu tudi moja terapevtska glavna tehnika, da praktično imaš že v vrtcu zmišljeno, kaj bo pisalo na tvojem nagrobniku. Ampak to je v nasprotju za svobodo. Je pa res to, kar je on rekel, da ljudje ta stališča, ki jih sprejmejo o sebi in o svetu, že praktično zgodaj v svojem otroštvu, če ne pride do nečesa, kar jih razsvetli ali pa tako podre, da se morajo na novo sestaviti, kot recimo travma, kar ponavljajo te scenarije, ne, da bi se sploh zavedali, da se jim življenje ponavlja in da pravzaprav... Odkot izbire pa neki koraki izhajajo, ne? Ja, izbiraš vedno iste stvari, a je to še izbor? Ja, ne? Če je to sploh izbor, ja. Kada smo na nekem takem avtopilotu. Tako, ja, kot da bi avto imel tako zablokiran volan, pa lahko samo v desno obrneš, slejko prej boš vozil v krogu, ne? In tako ljudje vozimo v krogu, svoje življenje potrošimo. To, kar hočem jaz ljudem dopovedati in kar se zgodi, ko enkrat te prav vzorce, bi temu rekli, praskripte. Arhajične. Ja, ali pa vse temeljne. Temeljne, ne? Ja. Ko jih enkrat razumeš, da imaš na vsakem koraku veliko več možnosti izbire, kot jih v resnici imaš. Nevroza, kot smo včasih rekli, ali pa recimo vse to, kar danes rečemo, ta motnje, so pravzaprav omejitev izbora. Ne? V vsakem koraku, ki ga narediš, imaš vse možnosti izbirati, vidiš pa samo eno in tiste je napačna. Oziroma nekako destruktivna do tebe ali pač nepodporna. Ne? Ja, zato ker tisto boš izbral, ki se ti zdi, da se naravno nadaljuje iz tega, kar, ne? Ker za to je časovnico, to si mi predstavljamo, to jaz sem. Jaz sem ta oseba, ki se je takrat rodila, imela ta in tako naprej. Kaj pa praviš na to, ko je danes tak velik trend, recimo čuječnost, ne, mislim, ti v meditacijah bom spet rekla, piše že tam v 90-ih, ne, ja. Kar me je zelo fasciniralo, v rednih meditacijah in nekako zelo to razložeš. Recimo nekaj, kar, ja, so dan danes take prakse, vsej en trend je, ne, ki naj bi nas nekako, ja, dal ven iz tega. A veš, da je že v 90-ih letih takrat, sem jaz imela zmenjeno s tem učiteljem čuječnosti. Kabat-Zinn. En še pred njim je bil en zelo starejši gospod, zdaj se pa res ne spomnim, prijenka nekaj vzhodnjaški, da pride sem in da se mi to učimo v skupini. Potem pa gospod zaradi starosti pač ni prišel, ampak v bistvu sem imela že vse napeljano. Čuječnost oziroma ta praksa meditacije ima več teh terapevtskih potencialov. Kot prvo ti da tisti prostor za izbiro, da ti ne skočiš avtomatsko v tisto, kar ti tvoje možgani govorijo, da si zmeri naredil, zato moraš to zdaj narediti, ampak da imaš možnost, mogoče pa ne. Mogoče bi pa lahko danes kaj drugače. To je prvo. Drugo pa je, izkoriščamo tudi možnost tega, ko sem prej rekla, da možgani ne ločijo čist dobro med domišljijo in resničnostjo. To pa lahko za kreativno vizualizacijo izkoristimo z določenimi vizuelnimi podobami. Lahko možgane, rekla, resetiramo na bolj umirjeno stanje. Ali pa tudi v bistvu zelo, zelo koristna je tehnika, potem, ko je že travma že na sredi obravnave, ko že vse vemo, pa človek še vedno doživlja sebe, ko pade v to stanje, kot enega ranjenega otroka, nemočnega, kot je bil takrat, mogoče pred 30 leti. Takrat jim jaz lahko rečem, vizualiziraj, da zdaj ti kot odrasla oseba, kot mama, prideš k temu otroku,
ga vzameš v naročje, ga potolažiš, kako bi ga potolažila? Po možnosti jim dam še kakšen pavštor, da imajo še to izkušnjo objema. To se pravi, govoriš pa... recimo tehnike delo z notranjim otrokom. Ne? Ja. Mislim, ja, to je tudi ena taka dolga tradicija, ne, znotraj tako. Področja. Ja, ampak to resnično ampak deluje, pomaga, ja. Deluje. Ja, deluje. Ja. Tudi recimo to varen prostor. Ja. Da si to je taka vsak... temeljna meditacija, da lahko človek pomiri svoje instinkte, telo. Živčni sistem, živčni ne, avtonomni sistem, živčni sistem. S tem, da vizualizira, ne vem, mirno jezero, kjer sedim, neč mi nabed ne more, zvezde nad mano, vse je super. Nekaj, kar nekomu paše, ne? Ja, vsak ima svoj tak varen prostor. Ja. To uporabljamo v terapiji in zelo deluje. Moram reči pa, da sem dala tudi na internet in da je kar veliko število ogledal te meditacije, nekaj tisoč. A pa nekoga, ki nas podpira, ne? Da si predstavljamo bližino, tudi živali, recimo. Ja. Nekega bitja, ne, ob katerem se počutimo varno, sproščeno. Živali so dostikrat podcenjeni vir brezpogojne ljubezni. Za marsikoga, ki še ne more toliko zaupati ljudem, da bi jih spustil dovolj blizu. Mucka ali pa kuža je živo bitje, ki te brezpogojno ljubi. In... Ja, pa prav, je tudi zelo je tudi dotik, ne, bližino, ne, čistak pogled, ne, velike teh elementov. Ja. Ja, v bistvu imaš kontakt s to živaljo, imaš lahko ravno tak podoben kontakt kot s človekom. Odnos varne navezanosti, recimo, da tukaj šele prvič, da je to tvoja prva varna navezanost. Ja. Jaz poznam, veliko zgodb sem slišala od otrok in njihovih travm, ko so se skrivali v pasji hiši, ob kušku, ki je bil topu in je bil to njihov vir varnosti. Se ti kar srce trga, ko pomisliš... To čiste telesne bližine, ne? Ja, da ni bilo nič bolj, rekla, primernega v njihovi družini nikogar. To me spomna Harlove eksperimente, ki je dal na voljo, verjetno veš zanje, ne, opicam, mladim opicam, žičnato mamo z flaško mleka, ves čas na voljo, toplega mleka, pa žičnato mamo oblečeno v kožuh, mislim, nobena ni bila mama, ne, in potem so sam na hitro popili mleko, pa cel dan nekako visel na tistem kožuhu. Ja. Ljudje to rabimo. To je del tistega programa, ko sem v njem govorila, da se nam sploh zaštarta računalnik. In del tega programa je navezanost na osebo. Mora biti prav osebna. Ne? In to je tisto, zaradi česar mi pravzaprav v materinstvu kujemo. V nebo. Zvezde. Ja, poglej, na koliko križiščih pa vidiš Madono z otrokom, s tistim pogledom. To je os, okoli katere se mi postavimo kot osebe. Ne? Čeprav presentljivo mi je, da na teh križiščih Madone in otrok ponovat gledata naravnost, ne pa en drugega. To mi sploh ni jasno. V resnici je ta stik z očmi tisti, ki je pravi. To iščemo celo življenje. Tudi potem, ko smo odrasli in to je nekako nekaj. To je tista stvar, ki nam resnično to spremembo v srcu, to hrepenenje v srcu poteši. Da imamo nekoga tako. Želimo si biti videni, želimo si biti opaženi, želimo si biti, da je nekdo priča tega, da smo tukaj na svetu, da smo, da se trudimo biti dobri ljudje, da se trudimo. Ne? Ja, mogoče jaz bi to rekla. Ja, nekdo, da na nič se treba nekaj delati, kar nismo. Ja. Ne? Mislim, da lahko smo to, ljudje kar smo. Ljudje se delajo, da so nekaj drugega, da bi to dobili. Če bi v resnici verjeli, da je nekdo, ki jih kot take sprejme, se ne bilo treba nič delati. Pa da smo tudi sprejeti z nekimi svojimi, recimo bom dala v navednice, pomankljivostmi, ne, z nekimi svojimi značilnostmi. Ne. Značilnost je boljše. Značilnostmi,
dosti krat se... Mislim, zdaj tukaj mislim, ja, ne, da sem sprijeta, zdaj tudi, če ne vem, kakje stvari obvladam, kakih stvari ne obvladam. Ne. Ja. No, ampak recimo pomankljivosti pa značilnosti. Ja. A ne? Recimo značilnost traumatiziranih ljudi je, da težko zaupajo drugim ljudem. To je takrat, ko se je dogajala trauma, bila dobra rešitev, je bila adaptivna rešitev, ni bila pomankljivost. Ko pa enkrat odrasteš, pa je vojna konc, pa si ti še vedno nezaupljiv do ljudi, pa to postane pomankljivost. Zato je boljše reči značilnost, ker je od okoliščin odvisna. Ja. Ja, mislim, tu sem mislila tudi kakje take, ne vem, zdravstvene stvari, karkoli, ne, tako v tem najširšem smislu, ne. Ja. Ja, ampak značilnost, ne, je tudi meni bistveno ljubše. Ja, mislim, toliko stvari sve zdaj nekako že načela, ne, tle sva bile, bi se mogoče vrnila, ne, na začetku, na način, kako ti delaš, ne, da se ljudi motivira oziroma zahteva od njih abstinenco, pa da se jih uči nekih veščin, samoregulacije, ne, nekih socialnih učitno veščin. Jaz imam pravzaprav zelo dobro pozicijo za terapeuta, da je veliko več povpraševanja, kot pa jaz lahko z temi svojimi omejenimi kapacitetami podelaš, ja, če tako rečem. Ja, tam, praktično 30 let imam skozi v obravnavi cirka 50 ljudi, več pa ne gre. A ne? In potem pač je nujno, da se naredi selekcija. Da so motivirani, ne? Da so ja, sami. Tisti, ko pridejo, se zavedajo, da pač ni lahko in ne bo lahko, pričakujejo, zato sem knjige tudi pisala, da vejo, kaj pričakovati, da vejo, v bistvu, da se, a ne, intelektualno teorijo, tiste knjige, knjigo Umirjenost, recimo, si lahko preberejo in že vejo, kaj jih čaka. Seveda to ne pomeni, da so kaj rešili. Zato, ker pri ljudeh, ki imajo travmo, ni intelekt tisti, ki je najbolj prizadet, ampak čustva. Če je travma zelo zgodna in zelo huda, je problem tudi v določenih intelektualnih funkcijah lahko, zaradi tega, ker je razumljivo travmatski odgovor, malo zapre frontalni korteks oziroma ta del možganov, kjer razmišljamo. Ampak večinoma se pa spremembe dogajajo v čustvenem, instinktivnem, telesnem čistem fiziološkem delu. Tudi. Ja. Ja, in v bistvu ta psihoedukacija v začetku pomaga samo, da razumejo, kaj se jim dogaja, da se počutijo varne. Da je neka normalizacija tudi tega izkustva. Ja. Ampak potem je pa treba kot terapeut, da zaznaš trenutek, ki je treba samo malo porint, pa se odprejo čist nove dimenzije in da pripeleš do konca tisto, kar se spontano zgodi. Ne? Ja. Večina psihoterapevtskih tehnik na temo sedenja in govorenja se ukvarja z intelektualnim, z razumskim. Ne? Za čustva lahko... Z analizo nekih vzorcev, prepričanj. Ja, ampak jaz si z analizo ne morem kaj dosti pomagati. Ne? Ker je pravzaprav predvidljiva, ker je v konc koncev praktično ena sama diagnoza, ne? Od spodje oziroma podobna pot ljudi, da so prišli do sem. Ne? Da pa mobiliziramo čustveno spremembo ali pa recimo telesno, instinktivno, mora biti terapija holistična. Se pravi, mora aktivno posegati tudi na druga področja. In to je tisto, kar jaz smatram, da je nadgradnja ali pa prednost moje terapije. Že v samem štartu mi imamo telovadnico. Mi imamo programe po vsakem terapevtskem sestanku, joga, meditacija ali stretching, da se energije negativne, ki so se sprožile med pogovarjanjem ob travmah,
naučijo sproti pomiriti s temi tehnikami. Ja. Vsakič. Uh-huh. Ne sam enkrat, uh-huh. dvakrat meditiram, a to ni zame neham. Ne? Skratka, in povrh intelektualnega telesno delo, delo na odnosih in duhovnost. Uh-huh. Duhovnost bolj v tistem zaključnem delu, ko smo že ven iz taj hujše travme, ampak je pravzaprav stvar duhovnosti, kaj boš naredil zdaj s temi zamerami, ali boš odpustil, ali boš, ne vem, zameril do konca življenja, ali boš ostal na isti špuri, na kateri si bil od rojstva, ali mogoče je kje druge, kaj bolj tvojega. Ne, skratka, kaj je smisel tega življenja zdaj, to je pa tisti duhovni del. Tukaj je pol nekak meditacija. Ampak sproti od prvega dne je treba na vseh štirih področjih človekovega življenja rinti naprej. Zato, ker tudi posledice travme... telesno, čustveno, odnosno... duhovno. Ja, jaz rečem, to bom rekla tako, ne ločim intelektualno in čustveno, ampak rečem psihično, odnosno, telesno in duhovno. To so neke dimenzije človeškega življenja in bistvo programa je, da vsak, ki vstopi v program, vsej nekaj iz vsakega tega nabora redno počne. Bom dala tak primer. Očitno nimam preveč težav z govorjenjem in z intelektualiziranjem, tudi sanjarjenjem, ne. Ampak tudi recimo meditacija, to je meni šlo. Odnosi kar v redu, a ne, sploh, ko sem se v tej smeri izobraževala in okrepila, ampak telo, ne. To, da greš trikrat na teden, telovadnico in sebe jemliš resno. Svoje zaobljube jamliš resno, ne zato, ker je nekdo rekel, ne zato, ker se mora, ampak zato, ker je to dobro zame. Ker s tem v bistvu si podaljšujem sposobnost mojega telesa, da lahko vse to, kar moja duša hoče, še naprej fura. In to je v bistvu tega mojega programa, da je že na štartu holističen. Marsikdo me sprašuje, ja pa nekaj si po ruglu pobrala, pa pol je takoj zdaj nekaj perko zraven, pa tako naprej. Jaz mislim, da sem že toliko svojega notar dala, da temu lahko rečem, da je to moj program. Sem pa zelo koristno nadgradila to, kar sem se od doktorja Rugla naučila, ker tudi on je ugotovil in to daleč, preden so to na svetu, to zdaj izumljajo, ne? Da je teč treba, da je v hribe treba hoditi, da je treba v bistvu vse druge stvari. Tudi meditirati sem začela tam, takrat, ko sem bila tam, ker je povabil učitelja za meditacijo. To širino, a ne, da je treba na celi črti nekaj delati. To pa z veseljem, rekla, pripišem nadgradnje njegovega programa. Je pa tukaj včasih taka tanka meja med tom, recimo, da se gibamo, pa je to pač dobro zame, pa v tem uživam, pa v tega nekaj imam, ne, do tega, uh-huh. da to je neka kljukca, ki jo moram narediti, mislim, neka kompulzija, ali pa celo, da grem, recimo, v neko pretiravanje. Isto, ne, se tudi pišeš o duhovnih zasvojenostih, oziroma zasvojenostih, tudi z meditacijo, s takimi praksami, ne, zdravo hrano, ne. Tudi tukaj je včasih taka tanka meja, ne, med tem, da je to že neko samo maltretiranje, po občutki krivde pa... Jaz sem morala to mejo zelo natančno si razjasniti, zato ker me vsak dan o tem prašajo, to člani skupine. In sem se tako, na najbolj enostaven način bi rekla tako, čim si ti rečeš, čem to delala, pol bo pa vse v redu, potem ni v redu. To pomeni, da si v scenariju. To pomeni, da hočeš biti pridna, da hočeš zunanjo validacijo, potrditev in tako naprej. To ni v redu. Zaradi tega, ker to je pol odvisnost od zunanje potrditve. Kaj pa, če imamo to nekako
to notranjo strukturo, da se moramo nenehno izboljševati. Ne, doskrat je potem, da itak nismo v redu, sploh nismo v redu in moramo vse to izvajati, vse to zganjati, ne? da imamo mogoče vse malo občutka, da smo mogoče mičken v redu. No? Mislim, nezavedno govorim seveda. Ne? Ko odhajajo od mene klienti, ki naj bi končali program uspešno, tako po 3 do 5 letih recimo, jih vprašam 3 stvari. A si v redu? A so ljudje varni? A je svet varen? In če mi nekdo reče, jaz nisem v redu, lahko bi bil boljši, pa nismo še na koncu. Ne? Če izhajaš iz tega, jaz sem v redu, pa znači ne bilo narobe, če bil še malo bolj v redu, ok. Če pa izhajaš iz tega, jaz nisem v redu in moram preteči vsak dan 10 kilometrov, shujšati 10 kil in nehati jesti cukor, da bi bil v redu. V tem je razlika. Ne? In resnično je meni v veliko veselje, ko imam stik s temi mojimi, si dopisujemo z mojimi klienti in ko začnejo sami sebi, pri sebi opažati pozitivne spremembe. Da vejo, da jih to podpira, ja. Da jih te prakse podpirajo. Danes sem pa cel popoldne se pogovarjala s svojo hčerko. Že 1 leto se nisva tako pogovarjale. Kar žarela je, prišla je k meni in sva, mi je vse svoje punčke pokazala in se z njimi igrala. In jaz sem se počutila, koliko sem fajn mama. Ne? Predtem je bilo pa sam, koliko sem jaz grozna, koliko sem jaz nemogoča, kako jaz nočem živeti. To je ogromna razlika in to ni nekaj, kar lahko prisiliš, ampak se mora na nek način zgoditi v človeku. Nek organski proces, ne? Da nekako, ja. Mislim, vemo, kaj so dejavniki, recimo, ampak nekako, ja, da pa pride do teh to so resnične spremembe v srcu, ja, bi rekla. Tako. To so resnične spremembe v srcu, ko enkrat dojameš, sej, jaz sem v redu, imam še malo časa, da bom še malo bolj v redu, pa ta svet je tudi v redu, če mečkem paziš, da se glih ne nastavljaš, ker s njim zoprnim ljudem se da čez fajn skozi priti, a ne? Pa tudi ljudje so večinoma v redu, vse pravzaprav, jaz poznam pohan ljudi, ki, ne vem, so se odločili, da je prav živeti tako, da ne, nis nasilen, pa tako naprej. To je to, kar je resnična sprememba. In srčno upam, da take spremembe, kot sem na začetku rekla, a ne, majhna skupina, ki take spremembe resno jemlje in uveljavlja preko sebe, lahko naredi neko spremembo družbeno. Vse velike spremembe se nekje začnejo. Oziroma vsak posameznik pol v svojem okolju, ne? Tako. Predstavljaj si že, koliko že v eni družini pomaga, če se ena mama postavi na noge in začne čist drugače funkcionirati, koliko je to dragoceno za otroke. Včasih srečam, ne, tudi pri klientih, ki rečejo, koliko čutijo, da je to krivično, ne, da prejšnje generacije niso nič delale na sebi, pa so pač imele recimo čisto tudi kulturno, no, se, da ni vse samo na posameznikih, ne, in zaznamovane že s predhodnimi generacijami, njihovimi vzgojnimi vzorci, kulturni neki vzorci vzgoje, ne, socializacije. In da zdaj recimo te naše generacije, ne, ali pa določeni posamezniki, pač iz takih ali drugačnih razlogov smo se pa zdaj primorani s tem ukvarjati. Ne? Ali ker imamo toliko enih težav, ne? Duševnih ali neke. Jaz bi pa rekla, spomnim se na hierarhijo Maslova. Ne? Samo aktualizacija. Samo aktualizacija je na vrh. Ti moraš najprej imeti za preživeti. Ne? V teh generacijah zdajle, zadnjih 2 generacijah, recimo po vojni, če bi rekli, ne? Smo se najprej borili za preživeti. Pa za ekonomsko blagostanje. Pa za to, da so sploh otroci lahko šli v šolo. Ne? To so bile ravno tako velike spremembe. Pa za to, da ženske niso več
dodatek štedilnika, ampak osebnosti, ki imajo enake potencijale in sposobnosti kot moški in da, da jih lahko tudi uveljavijo. To so fantastične spremembe ja. za 50 let. Ogromne. Ne? Ok, nam je zdaj le ta del v zvezi s travmo prišel na vrsto, ampak to je na, da gledamo na plasteh in plasteh drugih sprememb, ki so se dogajale in ki se še dogajajo in se še bojo dogajale. Ne? Zdaj naša generacija, ali pa zdaj bom rekel, to naše trenutno življenje je pa poudarek na premagovanje travme, na premagovanje neenakosti med ljudmi, za, na to, da, da se izkorenini nasilje, predvsem nad otroki, pa šibkejšimi, pa živalmi. To je zdaj trenutno poudarek. Odlično, da je to zdaj. To je zdaj prišlo na vrsto, ampak to je na podlagi vsega tega, kar, je, kar so že predhodniki naši naredili, a ne? Odlična perspektiva. Ko se jaz predstavljam, da nekam gremo. Ja. Vidim, vidim, se mi zdi optimistično. Tudi napredek v tem družbenem smislu. Ja. Recimo, konkretno, si si ti pred 10 leti predstavljala, koliko bo ljudi vegetarijancev zaradi tega, ker nočejo sodelovati pri ubijanju živali. Jaz se spomnim, da ko smo prvi vegetarijanci, bili smo jih gledali, a je malo bled. Jaz se še spomnim, da je bilo včasih dobiti sam spohan sir. Ja, zdaj so počeli oddelki v trgovinah. Ja, ja, tako. Ja, ja. Tako da, ja. Da v bistvu so neki trendi, če jih hočeš videti. Ne? Seveda lahko vidiš to tu ne druge. Sam časopis je treba odpreti, pa je treba vedeti, da časopisi živijo od slabih novic. Ne? Ampak ti se sam odločiš, pol poln ali pol prazen kozarc. Ti se sam odločiš. In ena taka odločitev, jaz mojega uma ne bom namenjala poudarjanju slabega. Če že grem tja not v tisto temo, grem zato, da enega ven pripeljem. Ne? To mi je težko. Meni kot osebi, o tem sem pisala v knjigi Ujetniki preteklosti, kako je psihoterapevt, ki se vsak dan sooča z praktično, jaz skor vidim časih, ko v tem terapevtskem, ko odpadeš, vidim te, to nasilje, kaj se dogaja s temi otroki, kaj, kako so bili spolno zlorabljeni, kako so bili pretepeni, kako vso to bolečino. Temna plat človeštva. Ja. In jaz si tako pravim, ne bom svoje mentalne energije dajala povečevanju tega, razen, če to pomeni, da pokažem pot od tam na boljše. Na eni točki tudi zapišeš, sem se nekje izpisala. Bom prav prebrala, če bom našla. Tuk stvari sem si napisala. Ne bom našla. Ampak nekako napišeš v tem smislu, da tudi tebi je včasih težko zaupati v človeštvo. Ja. Ne, ob tem, k slišaš. Se pa v to ne. Aktivno trudim. Poskušam razumeti. Poskušam razumeti, da veliko ljudi, ki zdaj zganjajo tako nasilje, da ni ničemer podobno, je bilo samih traumatiziranih. In da niso imeli nobenega, ki bi jih pripeljal ven iz tega. In da vsakega, ki ga pripelješ iz tega Hadesa nazaj, gor, ne, pa tam tudi pravijo, ne se nazaj ozirati. Za vsakega je vredno. Ne? Zato tudi ne delam, včasih me vprašajo, kakšna je pa vaša statistika uspehov? Kaj je to uspeh? Ne? Uspeh je lahko, da se nekdo čist popolnoma na novo formira, lahko je pa uspeh, da ne naredi samomora. Ne? Vsak korak v pravi smeri je uspeh. Jaz ne morem reči, kakšna je statistika uspeha. Tako čez pavc lahko rečem, približno 1/3 uspe priti čist ven, približno 1/3 pride tam na pol, pa rabijo mogoče še eno rundo ali pa dve, ko se jim življenje naprej zakomplicira. Približno 1/3 jih odpade, ker ne zdržijo
tem pa, ampak tudi mogoče naredijo kak korak v tej smeri. In to je največ, kar se da. Vsak je vreden. Da se, vsak mu bi lahko knjiga napisala. Mislim, da jih bom še veliko. Ja, upajmo. Na tej točki bi te še vprašala, ne, recimo strani bolj družboslovno naravnanih intelektualcev, no, bom rekla, so pa doskrat očitki, da imamo dan danes tako psihologizacijo družbe, ne? Da družbene fenomene psihologiziramo, mislim tako, ne, zdaj govorimo o tem, kako je to fajn, ne, da je danes končno čas, tudi nek zeitgeist, ne, neke možnosti razno razne, da se s tem lahko ukvarjamo, ne, ampak doskrat se tako zelo slabšalno govori, da, to tudi, da so to tudi neke oblike egoizmov, narcisizmov. Mislim, jaz se s tem doskrat srečam v nekih določenih krogih, ne, s takimi občitki, prezirom pravzaprav, ne, kva se gremo, neki brskamo. Jaz pa mislim, da je... Ne naslavljamo družbenih, kot tematik, brskamo poseb. Družba je sestavljena iz posameznikov. Ne? In ni neki samo po sebi. Ne? To tako, kot bi rekel, v morju, vsaka kapljica vsebuje vse, kar vsebuje morje. Ne? Maš, sam še obliko ima malo drugačno. Ampak drugače pa ima vse noter. In če ti... jaz mislim, da ravno v tem prostem prostoru med neko teritorijem, ki ga si lasti medicina, recimo, in ki se ga lasti psihologija, je morje možnosti, ki niso izkoriščene. Zato to je moja prednost, ker sem zdravnica, jaz zelo dobro delovanje telesa poznam. Bolj kot nekdo, ki je samo psiholog in ki lahko samo te procese na enem površinskem nivoju. Meni je to razumevanje, kako iztirjanje parasimpatikov živčevja in kako to naredi komplet drugačno psihično sliko, meni je to normalno na tak način razmišljati. Dočem nekdo bo potem rekel anksioznost in bo začel s tabelcami, kaj zdaj je, ali si anksiozna ali nisi in kakšne imaš posledice. Se mi zdi, da ravno v tem... Se pa vsem premika, ne? Se pa premika, mislim, ti ja, novejši postopi. Ampak premika se tako, da ravno v tem umestnem področju, med strokami, se na nek način ogromno dogaja. Ljudje, ki imamo več tehle kap za gordat, kot rečejo angleži, pravzaprav lahko čez drugače razumemo kakšne stvari. In jih tudi jaz kot zdravnik jih lahko veliko bolj kvalitetno razložim, recimo mojim klientom, da razumejo, zakaj je to bolezen, ker mi je to pač osnovna stroka. Tako nekako. Hvala. Koliko je tudi ta interdisciplinarnost, vseeno, ne, oziroma ja, neka odprtost. Bi pa vseeno nekaj tukaj rekla, tvegala, da se mogoče komu malo zamerim. To pa ne pomeni, da so psihiatri najboljši psihoterapevti, zaradi tega, ker je pa medicinski način reševanja problemov, ki so na nivoju psihe, ne na nivoju medicine, je preveč posploševal in prelahko je dati tabletke. Ne? Se mi zdi, da sej, včasih so bili... pa temu rečejo, kaj dvoživke v tem smislu, da lahko na kopnem in na vodi že dobro živijo, ampak konc koncev... Ampak ni dela na teh vseh področjih, ne, medicinski sistem je tako narejen, da nima dovolj časa, da bi se posvetil resnično temu, kaj je to duša, kaj je to notranje. Ne? In potem poskuša to prehitro abstrahirati, ne? In se nehamo hitro pogovarjati. Zgladimo, ne, občutek tudi časih, da se malo zgladi, pa bo ja, ali pa kar nekako... malo posploši. Na tem nivoju ni možno kaj dosti spremembe pri ljudeh. Doseči razen, da pač, da se razumemo, absolutno je včasih potrebno dati zdravila, ker so ljudje, ki brez zdravil sploh ne zmorejo psihoterapije. In absolutno je treba v primernih okoliščinah to kombinirati, ampak ne reči temu psihoterapija.
tako nekako. Oziroma si lastiti pravico nad celotnim področjem. Ja, zato ker je to celo, cela stroka, celo področje, ki iz čist drugega nivoja to razume, obvlada, strukturira, raziskuje, vse. Ja, to je tudi vedno lahko veliko nekih pasti, ne? Če se da mlademu človeku, ki je iz družine s hudo traumatizacijo, ne, oznako, da je pač schizofrenik, pa nekako, da je to kronično, trajno, bolezensko stanje. Jaz sploh ne maram preveč z diagnozami operirati, zato ker diagnoze so stigma. Vse moraš imeti eno generalno predstavo, ampak zdaj trpati ljudi v predalčke, pol pa se obnašati do njih, kot da so vsebina predalčkov, pomeni, da njihovo unikatnost ignoriraš. Potem zdraviš bolezni, ne bolnika. Pa tudi na nek način časih pol izpade, kada mama, bom rekla, grdo norce, pa ne norce. No, ampak jaz vseeno, ja. že na tem nivoju, ne, bolezni ne obstajajo. Samo bolniki obstajajo. Bolezni je neka abstrakcija, nek mentalni konstrukt. Kaj je to? Bolnik manj človek. Klično, jaz sem čisto navdušena. Ja. Vsak človek je unikat. Čeprav hkrati se mi zdi tudi super, ne, se tako, ko smo se pogovarjali, da imamo diagnoze, ne, da nekako, ja, zaradi tega normaliziramo tudi neko svoje izkustvo. Predstavo, kaj delaš. Eno z drugim nekako, ne, in diagnoze so koristne zato, dokler so vzročne. Tako. Ne, zato, ker je veliko bolj smiselno, da se ti ukvarjaš z vzroki, ne pa, da samo gasiš posledice. Tako. Če se leda, seveda, če razumemo to. Ne, in pri travmi to zelo dobro razumemo in z gašenjem posledic ne pridemo daleč. Ne. Ljudi sicer, bom rekla spet malo provokativno, najboljša terapija za kronično posttraumatsko motnjo je zapise. Ja. To je farmakoterapija za motnjo. Ampak če se pa nočeš zapiti, če pa nočeš biti skos na tabletah, kar je za moje pojme nijansa istega, potem pa lahko tudi razrešiš te stvari z delom na sebi, za razgradnjo tistih posledic, tistih vzorcev, ki so nastali zaradi travme in s tem, da se naučiš boljših vzorcev in da jih tukaj streniraš, da v bistvu se da živeti kvalitetno in polno. Cilj terapije travme ni, da pozabimo, ker ne bomo pozabili pravzaprav, tudi ni, da se spomnimo. To, nažalost, precenjujemo. Ne? To, da se spomniš dogodkov, je šele del okrevanja. V tem trenutku dogodki niso več važni, ker so v preteklosti. Sam ti ne veš, da so v preteklosti, ker ti še vedno odzvanjajo. In to odzvanjanje je nekako zaključiti, pa reči, naj preteklost bo preteklost. Mi smo zdaj v sedanjosti in gledamo na prihodnost kot na nekaj novega, čistega, s polnih, odprtimi potencijali. To je cilj. Pa še en cilj je, o tem nismo še tako dosti govorile, pa se mi zdi potrebno. Ena od pomembnih posledic travme je disociacija. Že, ko so rekle, sanjarjenje. To ni nedolžno kreativno rekla, početje. Ja, ne, kreativnost pa sanjarjenje nista ista Vistem, stvar. Ja. Ljudje se lahko, mogoče smo na začetku malo omenili, zaradi tega, ker preveč boli, naučijo to bolečino odmisliti in v tem primeru odmislijo del sebe. In tisti del sebe manjka. Potem je to lahko tudi več delov, če je teh travm več in to se lahko zelo zaplete. Angleški izraz za poštenost je integrity. Se pravi, integrirati vse svoje dele. Da imaš na nek način pregled vsej približen vsega, kar je bilo tvoje življenje, vključno z napakami, vključno z bolečinami, vključno z tistim, kar je bilo dobro, da nimaš luken v tem spominu, da nekako
mi rečemo, stojiš za tem, kdo si. Ne? S celim svojim bitjem. To je cilj terapije. Uh-huh. Ne? Da to je življenje živiš res iz polnosti ven. Uh-huh. Ne pa, da si fragmentiran, razpršen na razne konce, ne veš, a bi prej, ne vem, v službi ostal do 8, ali bi šel še polene 10 kilometrov laufat, pa po otroke v vrtec, pa malo še v gledališče, pa kaj vse moramo početi, pa ne, zraven še zdrave obroke skuhati. In samo norimo od ene domače naloge do druge, brez nekega, čak malo, kaj se dogaja. Ne? Kaj je zdaj to? To je moje življenje. Tukaj zdaj, kol več ne bo tega trenutka. Kaj je v tem trenutku najbolj pomembno? Če bi se vsi tako vprašali, bi vse odložili, bi se usedli zraven svojih otrok in bi se z njimi pogovarjali. Ne? Ena taka, čez 10 let bo edini ljudje, ki bojo vedeli, da si ostala v službi do 8, tvoji otroci. Ne? Sodelavci in ostali bojo pozabili že pred plačo. Ne. Ja, to, nekako, da se ustavimo, umirimo znotraj ja. Sebe, zazremo v oči. Umirjenost, to je naslov tudi moje knjige. Umirjenost za razliko od razpršenosti, zadetosti, ne vem, odklopljenosti, ki je zasvojenost oziroma posledica travme. Pa tam danes hitro disociramo, že sam vzamemo telefon v roke in... Ja, ja, odlično sredstvo za zapravljanje lajfa. Uh-huh. Ja. Za neumne slikce, ki gledamo v mačkah. Sem pa je še imela eno provokativno vprašanje. Ne? Enkrat sem te ali slišala ali prebrala, ali ne, da nisi naklonjena tem psihoaktivnim substancam. Ne? Ja. Pa mislim, da vem zakaj, no. Ampak... Se ni posebna skrivnost. Ni skrivnost, ne? Ja. Oziroma se da sklepati. Ampak ja, to je za eno tako dosti resno področje znotraj, bom rekla, psihiatrije, neurobiologije. Ne? Mislim, zelo veliko tudi študij mikrodoziranja, MDMA, ne? Mislim, tudi že zelo veliko treningov facilitiranja, ne? Da bi psihoterapeuti facilitirali. Recimo, da se te stvari res jemlje z namenom. Ne? Ja. Tudi prav v kontekstu travme. Ne? Recimo tudi ta Evropska zveza za travmo in disociacijo bo zemela drug teden seminar na to temo. Ja. Ja, tako. Gabor Mate, ne, recimo en velik proponent ayahuasca. Čeprav. Ja. A on te zgleda zdrav. Sorry. Ja. Ne, zelo spoštujem njegove knjige in delo, z veseljem berem, ampak tudi recimo na videi, on meni zgleda ravno vzorec zdravega človeka, žal mi je. Mislim, se tudi sam tudi izpostavlja, ne, koliko je nekako... Ja, on mora biti hudo traumatiziran glede na, glede na to, ko sem brala... Ih ne skriva, ne, v tem smislu, ja, ne. Ja, ko je že tisto v kraljestvu lačnih duhov strašno grozna knjiga. Za svoje anime, jo. Ja, on je pač s temi. Sem pa gledala tudi njegov video, kako so šli... v tam neko indijansko... Ampak to je zelo modern. Mislim, me je zanimalo. Ja. Veva, da je to zelo modern tudi med klienti, da tukaj vidijo mogoče neko bližnico, ne, do bližnice. Preobrazbe, do najdenja tega svojega zdravega jedra, recimo. Dopuščam možnost, da bo enkrat možno te biokemične spremembe, ki nastanejo zaradi kronične travme v možganih in v telesu, nekoliko popraviti z kakšnim zdravilom. Ampak to, kar se zdaj dogaja, da se na cest kupi gobice, pa da se potem temu reče terapija, brez kakršne koli, in sorry, na tistem videu tudi ni bilo zraven nobene psihoterapije, ampak sta bile dve čudne čarovnice, dve starejše indijanke. Meni se zdi, da so ljudje že tako nagnjeni k bližnicam, pa da bi vse pojedli, pa se, zdaj imamo še ozempik,
Sebi si pustili inicirati, pa operirati, pa ne vem kaj, sem, da bi se izognili izkušnji, ki bi bila korektivna izkušnja njihovega življenja. Včasih so dali v Hollywoodu ljudi v komo za en mesec, da so shujšale, da so lahko bile tako super vitke, kot so bile te hollywoodske. To je bila shujševalna kura, ali so jih pa našopali z raznimi tudi psihoaktivnimi substancami, ki so potem dobile slab glas. V začetku so bile pa namenjene temu LSD, recimo. Ne? Jaz mislim, da še nismo tam in da tudi, če kdaj bomo tam, bo to pomoč pri psihoterapiji, zato ker dejansko nekateri ljudje so tako hudo, res bogi, no? Da sploh ne moreš do njih. Ravno to, kar si rekla, ni neke koherence, ne? Ni neke integracije. Ampak strogo v nadzorovanih okoliščinah in nikakor in sploh in nikoli ne za samozdravljanje, ker to ni nobeno samozdravljanje, to je čist navadno zadevanje. Psiha ima sama hormone in endorfine. Hormone izločajo žleze z notranjim izločanjem, adrenalin, serotonin, kortizol in endorfine, dopamin in tako naprej, ki skrbijo za to, da se telo nazaj uravnoteži po stresnih situacijah. In zato, ker to imamo, zato so sploh možne ne kemične zasvojenosti, ki delujejo na tem principu. Ne? Ker ljudje pač na ta način sprožajo svoje lastne endorfine in notranje te pojačevalce občutka ugodja, zato da bi pač to svojo notranjo bolečino samo zdravili. Ampak to se konča za zasvojenostjo in jaz se bojim, da bi se tudi taki poskusi bližnic vedno lahko s tem končali. Ne? Tako imajo stališče. Travma je rana. Tako kot, če se urežeš rana na telesu, ti jo očistiš, jo mogoče zašiješ, jo pokriješ z nečem, da je sterilna in potem pustiš, da se zaceli. Ne? Nobenega zdravila ni, ki bi pospešilo celjenje rane. To naši notranji mehanizmi, če nimamo neke dedne bolezni, naši notranji mehanizmi to naredijo promptno. Pač pa pomaga, če zašiješ, da ni taka brozgatina, da ne pride do infekcije. Ne? Skratka, pomagati si s temi stvarmi na strokovni način mogoče, ampak nismo še tam. Sploh pa ne na ulici. Moram pa reči, da poznam tudi konkreten primer, sošolko moje hčerke, ki je z takim samozdravljenjem ibogain umrla. Pri 21 letih. To ni hec. Ja, pa velik primerov se konča tudi psihiatrično, recimo, ne, v tem smislu, da pač res pride do enih takih premikov. Že tako je navadna malihuana oziroma trava, oziroma kar je to zdaj že ni več čist navadna, je že malo hibridna. Zelo pogosto pri mladih ljudeh, ki so najbolj nagnjeni k temu, sproži schizofreniji podobno reakcijo, in ki je mogoče ne bi bilo, če tega ne bi bilo. Plus tega ne pozabiti, kar je pomembno za, recimo, pri zasvojenostih, ko govorimo, da se možgani razvijajo do 20. leta. In da pri 6. letu, pa tam okoli 20. leta, pride do tako imenovanega pruning efekta. Se pravi, pruning bi pomenilo obrezovanje, tako kot obrežemo drevo. Krmiček. Da poudarimo tiste veje, ki jih je treba, da bojo boljše obrodile. In tako se naši možgani oklestijo tistih neuporabljanih poti in močno pojačajo tiste, ki jih uporabljamo.
In zdaj, če tukaj še z drogami pomagamo, mi si pravzaprav z vsem, kar mislimo, z vsem, kar delamo, s tem, vsem, kar čutimo, vsak dan spreminjamo svoj živčni sistem. Se zdi nevarno tukaj noter posegati s takimi macolami. Uh-huh. To je nežno, delikatno. Uh-huh. Hvala. Uh-huh. Toliko mava tem. Jaz mislim, da se bova mogla še kdaj sestati v tem kontekstu. Ne bova mogla vseh vprašanj nasloviti, ja. Ne, da ne bova zelo ekscesno dolge. Ne bi pa še zdaj čisto zaključila, ne, bi te pa vprašala, ja, kako se pa ti sama soočaš recimo zdaj v svojem aktualnem življenju? So še kaki recimo odmevi travm, odzveni tvojih travm? Ali, ne? Ja, so in vedno bojo. Uh-huh. Vedno bojo, zato ker jaz nisem s tem nehala biti to, kar sem. Soočam se tako, da sama delam vse tisto, kar svetujem svojim klientom naj bi delali. Da skrbim za odnose zelo odgovorno, da vsak, najmanj vsak teden eno knjigo preberem o travmi in o teh stvarih in to tele najnovejše iz tujine. Se pravi, da tudi trikrat na teden hodim v fitness in skrbim za telesno kondicijo in za zdravje in da tudi na duhovnem področju redno meditiram. To je v bistvu moja pozicija, avtoritete sloni na tem, da vse to jaz sama tudi delam. Da practice what you preach, ne? Da tisto delam, o čemer govorim in da pač poskušam biti dober človek. Črpam energijo pozitivno iz tistih, ki jim uspe. Na nek način en tak uspešen primer mi da moči za 5 drugih, ki jih je treba še zvleč ven. Zaprav klientov svojih, mislim, ljudi v programu. Ja. Uh-huh. Vidim smisel v tem. Uh-huh. Da ustrajam. Konc koncev sem že 10 let v penziji bila, kot počivala na lovorikah. Uh-huh. Ampak vidim smisel v tem, dokler lahko, da to počnem še naprej. Uh-huh. Ja, veš, kaj bi te še vprašala? Včasih je toliko težko odpustiti, ne samo drugim, ampak tudi samem v sebi. Ne, recimo za neke stvari, ko si jih naredil, nek poseg, recimo, ko ga obžaluješ, lepotni poseg, bom rekla, ali uh-huh. Recimo 20 let vztrajanja v nekem odnosu, ne, ki je bil dost problematičen. Kako nekako se pomiriti sabo? Za neke stvari, ne, neke korake, ki smo jih naredili ali ki jih nismo naredili. Človek se ne rodi modar. Če ima sreča, to postane. In to se ne zgodi brez tega, da delaš tudi stvari, ki se kasneje izkažejo za napake. Ampak takrat, ko jih narediš, pa verjameš, da je to prav. In noben od nas se temu ne more izogniti. Včasih za nazaj lahko biti pameten, ne? Predolgo verjeti v nekega človeka, pa potem ugotoviti, da si predolgo ostal v enem odnosu, ali pa, ne vem, prehitro obupati, kaj je hujše. Ne? Kaj je bolj v skladu z mojim karakterjem. Ne? Kaj pa so mogoče neki taki koraki, ne? Če se srečaš pri tem tudi pri sebi, pri delu s klienti, ali kaj to pomeni, recimo, odželovot, ali si uprostiti, ali Za uprostiti se moraš najprej zameriti. No, odpustiti. Jaz poskušam tako živeti, da pač Uh-huh. Se pravim, ne morem z sedanjo pametjo gledati na to, kako sem razmišljala, ko sem bila stara 25 let, pa zakaj nisem bila že takrat tako pametna. Pač nisem bila, a ne? Nisem mogla biti. Se pravi, neko sočutje do sebe. Ja, ja, razumevanje. Če ga imam do drugih, ga imam tudi do sebe. Ne? Ne? Kaj pa recimo odpustiti drugim? Ne, to si rekla, to so že bolj zadnja faza, ne, tle je tudi pomemben vidik, duhovno gledanje. Recimo, dosti ljudi pa je, mogoče to je ena taka faza,
da tičimo v zameri, ne, v jezi, v žrtvi. Ne. Dokler zmeriš, živiš prepričanje, da če bi ta oseba tebi tega ne naredila, potem bi bilo pa to življenje super krasno. To je fantazija, to ni resnično. Življenje je, kakršno je. Ne, nikjer ne piše in nikjer nimamo nobene garancije, razen lastne domišljije, da bi lahko si zamišljali, da bi naše življenje, če si pred, ne vem, pred 25-ih ne bi izbrala partnerja, ki je kasneje pač se izkazalo, da je zasvojen z igranjem na srečo za denar, pol bi pa mogoče, ne vem, ne vem, kaj bi bilo z mano, ampak lahko sem pa zadovoljna, ker imam iz tega zakona dva krasna otroka, ki jih imam rada in nimam kaj zameriti. Ne? Takrat je bilo tako, takrat je tako izgledalo. Kasneje se je izkazalo, da sem se tudi zmotila. Napak ne bom ponavljala. Se bom raje iz njih kaj naučila. A ne? Tako pa, če je v življenju, je verjetno namenjeno ravno temu, da inkarniramo, se pravi, v meso, v realnost, v fizični svet prenesemo neko svojo od neko dano, ne vem, od Boga, od ne vem, nekaj, kar nam je dano ob rojstvu, da to se zori s tabo skupaj. Ne? Tudi moje telo ni tako, kot je bilo moje telo, ko sem bila dojenček. Ali pa potem, ko sem bila mlado dekle, ali pa potem zdaj le pri teh mojih letih. Tako tudi moja psiha ni enaka. Ampak ne bom zato rekla, da je bilo z dojenčkem kaj narobe. Ne? To je super perspektiva. Ja. Mi rastemo skozi te izkušnje in če v teh izkušnjah se trudiš iz tega narediti nekaj dobrega, postati dober človek, postati pošten, postati tak, da, tak kot bi rad, da bi bili drugi do tebe, potem je to to. Mislim, da nimam si kaj niti zamerti, niti odpustiti. Tudi drugim ljudem. Recimo staršem, recimo svojim staršem, ne? Veliko nekako tudi prekine odnose starši, kar mogoče ni slabo vedno. Včasih, kadar se travma še nadaljuje, tudi ko so ljudje že odrasli in pridejo recimo po stikih z starši, mislim, zdaj za novo leto je bila katastrofa in vsako leto po božičnih praznikih je katastrofa, ker vsi pridejo se napolniti s tisto idealno podobo družine, ki vsa prijazna sedi za mizo v rdečih polovrih in je tist polno mizo dobrot in namesto tega se vsi skregajo, se zapijajo, so en do drugega strupeni in potem jih rabim cel januar pobirati. Ja. To so fantazije. Fantazije ti zmeri prinesejo žalost, to žalovanje. To je otroške zavesti, neko hrepenenje, ne? Ja. Ja, ampak to je iluzija. Iluzija, tako. Ne, ja. Ne morem zameriti mojim staršem to, da so, kar so. Tudi oni so takrat bili nekaj drugega, pa so se med tem že spremenili, pa tako naprej. Ne? Ne moreš dvakrat stopiti v isto reko, ne moreš reka ni kriva, če ne vem. Tako nekako si predstavljam. V bistvu ne moremo odpustiti nič drugega kot iluzije. Svoje lastne iluzije o tem, kako bi bilo, če bi bilo. To je brez veze, samo to, kar je. Iluzija nikoli ne bo resnična, če se še tako matraš. Kako ljudje, ki imajo idejo, ne, da morajo najprej razrešiti vse travme, potem bodo pa šele lahko začeli zares živeti. Oziroma tako, nekako nulo urediti svoje odnose, službo. Ja, to je spet ena iluzija tistih, ko bo pa to, pa to, pa to, pol bo pa vse v redu. To, čim se slišiš to reči, razmisliš še enkrat.
Ne? To je čist podobna iluzija, kot pa, ko če shujšam 5 kil, ko če zaslužim, ne vem, ali pa zadanem 1 milijon na loteriji, ali pa karkoli podobnega, potem bo pa vse v redu. Ne, ne bo. Glih tako bo, ko zdaj. Nekaj bo tako, nekaj bo tako. In v tem se moraš, kakor se da znajdeti. S tem stemiti. Ja. Jaz pravim tako, ko nekateri pravijo, ja, sem se rodil v taki družini, pa alkoholizem, pa bla, bla, bla. Sem je na štartu nisem imel šanse. Ne? Jaz pravim, ti dobiš karte take, ko jih dobiš. Ne? Ampak kaj pa ti igraš z njimi? To je pa to. To je pa spretnost. Ne? Ja, take velike modrosti so to. Ja, zanimivo, veš, take pogovore imamo mi na skupine. Terapevtski skupini kar naprej. Mi se ne pogovarjamo toliko o tem, kako smo ga pil, ali pa kako je bilo to grozno, ali pa kako ne vem kaj. Pogovarjamo se veliko o teh stvarih. Kako je treba živeti, kako je treba odpustiti, kako je treba otroke vzgajati, kako je treba narediti v določenih situacijah, da postaneš dober človek. Se mi zdi zelo podobno temu, kar sem midve zastavile. Ja. Mogoče si kdo predstavlja, da se na terapevtskih skupinah za zasvojenosti pogovarjamo samo o zasvojenostih, pa se o tem še najmanj. Pogovarjamo se o življenju. Ja, v bistvu v življenju. Ja. A kdo vpraša, recimo, ne, da bi se rad pogovoril recimo s svojimi starši o zlorabah, ki jih je doživel, ali zanemarjanju recimo, ki ga je doživel, nasilju. Ja. Ja. Kaj v takih primerih, recimo, vem, da ni enega enoznačnega odgovora, ampak mogoče tako, neke smernice. Ne, mar si kdo, jaz recimo, mislim, razmišlja. Jaz mislim, da je to nek odločitev vsakega samega. Jaz čim manj želim se odločati na mesto njih. Jaz izhajam stališča, da so oni kompetentne osebe in se same odločajo. A bojo ostali v partnerskem odnosu, a bojo odšli. A bojo imeli stike starši, ali ne bojo imeli. Jaz jim lahko predstavim bolj na teoretičnem nivoju razne možnosti, ki so, da jim pomagam pri izbiri, ampak odločijo se sami. Nekateri starši so res taki toksični, da je bolje, da je malo distance. Nekateri drugi se pa mogoče tudi sami šli skozi kakšen ta proces, tako kot pri tej Ani v moji knjigi. Pa so tudi oni, tudi njim se je življenje vmes dogajalo in so prišli do določenih zaključkov in popravili mogoče kakšne svoje napake. Lepo je, če lahko odrasli s svojimi starši imajo en tak vzajemno, jaz sem zadovoljna z mojim odnosom starši, vzajemno prijeten, dobronameren, podporen odnos. Mogoče na nek način se v osnovi naklonjen. Ne? Ja, seveda. Konc konca so to ljudje, ki so te prvi držali v naročju in ki so svoje življenje posvetili temu, da si ti sploh prišel, da sem, ko si. In to spoštujem. Ni pa tudi enega tazga na sveta. Ali, ja. Edini nasvet, ki ga jaz dam, mogoče res, je to, da imam ničelno toleranco do nasilja, ki se še dogaja. V takih primerih svetujem pejte. Ne? Distanciraj se, ne? Če ustraješ v polju nasilneža, si so odgovoren za to, če se nasilje tebi dogaja. Nisem rekla kriv, so odgovoren. In zato je boljš, da greš na varno, tem se pa lahko naprej pogovarjamo. Ampak časi so te oblike nasilja tudi, tako bom rekla, relativno subtilne, ne? Nekako nenujno prepoznamo psihološko nasilje. Ja. Glih eno dobro knjigo sem brala o tem, da kako ne prepoznamo zapuščanja ali pa psihičnega zapuščanja otrok kot nasilje. Pa naredi ravno tako hude
posledice. Jaz sem včasih tako čez palec rekla, da v Sloveniji največji problem v družinah je oče alkoholik, ki je pač odsoten, ker je, ali je čustveno odsotna ali pa uštri. Ne? In mama, ki je tudi odsotna zaradi tega, ker je vsa preokupirana s tem, kako dobiti očeta iz uštrije, ali pa da bi jo opazil njo. Ne? In v tem okolju, da je ni nobenega, ki bi lahko čustveno poskrbel za tega otroka. Otroci pa to rabijo, da sploh se lahko, dobesedno bom rekla, učlovečijo. Se pravi, da lahko te svoje programe razvijajo. Da se razvija ventralni vagus, če bi šle na medicinski nivo. Ne? Ja, pa tudi ventralni lobus. Pa tudi marsikaj drugega, ja. Ja. Ja, ljubezen je tista, preko katere se mi učlovečimo. In tudi, če ni, bom rekla, v vseh pogledih idealna, je še vseeno to neka vez, ki nas na človeštvo priklopi. Ne? Seveda pa stremimo k temu, da bi bila čim bolj varna. Zelo lepo povedanje. Ja, mogoče bi te še tako, zdaj, če greva proti koncu, ne, vprašala, ne, večkrat si že omenila, redno meditiraš, koliko je pomemben duhovni vidik. Tudi v knjigah si večkrat uporabila to sintagmo prepuščanje višji sili. Ne, mogoče, če bi kaj več povedala o tem, o svoji poti tega, ne, o svoji poti duhovne rasti oziroma osebne rasti, tudi skozi prepuščanje višji sili. Ne. Je to tisto, kar je ključno, da recimo dosežemo umirjenost ali pa nek notranji mir, neko večjo stopnjo notranjega miru? A lahko s kontra vprašanjem odgovorim tako, kot te pravi terapeut? Kaj pa imaš drugega kot prepustiti se? Ali je sploh možno resnično verjeti v to, da si ti tisti, ki krojiš čisto vse v svojem življenju? A je to sploh res? Prepustiti se pomeni sam sprejeti, da je to dejstvo. Da se pač stvari zgodijo. Da ti sicer poskušaš s temi kartami nekaj špilati, ampak stvari se pa zgodijo. Recimo zdaj, ne, če bi rekla bolj ti družboslovni intelektualci, bi rekli, ne to psihološko naklonjanje, ne, bi bolj rekli, itak je vse odvisno od sistema, ne, mi smo nekako tle strukturne danosti, tukaj imamo manevrskega prostora skoraj nič, ne, ampak ne govorimo o tem vrsti prepuščanju, ne. Bom reč ostala na varni tleh, recimo svoje izkušnje, tako kot si me izvala. Moji starši niso nikoli hodili v cerkev, zaradi tega, ker mama je bila učiteljica na vasi in to so ni spodobilo takrat. In to ni obstajalo. Ne? Drugi otroci, ki so hodili v cerkev, smo jih tako malo gledali, to neki sanjajo. Ampak skozi sem pa že kot otrok v osnovni šoli, za hišo je bil gost. In jaz sem hodila v gost, ure in ure sem hodila po gozdu, vedela sem za vsako gobo, ki je bo zrastla, vedela sem za vsako drevo, kdaj bo barvo menjalo. Dobesedno v tistem gozdu sem jaz našla en tak svoj mir. Pa smo se pa preselili v Ljubljano in jaz sem zgubila gost. In nisem vedela, kaj mi manjka. Svojo katedralo. Ja, nisem vedela, kaj mi manjka, enostavno tega ni bilo več, jaz sem ostala v svoji sobi za mojo muziko in z mojimi knjigami za učitce in nisem več našla moje oporne točke. Dokler me ni rugl nagnal teč to gost. Pri mojih 30 letih iskavča direkt na Golovec. In potem je počasi prišlo nazaj in sem začela doživljati to luminozno veličastnost narave. In da sem jaz del tega, da jaz nisem tam neki izolirano, ne vem, kreatura, ki nekje na kauču sedi pa stisne pa bulji v knjigo. Ampak sem jaz del tega, da to vse čez mene teče, da jaz to doživljam, da jaz to čutim, da to je.
Potem so se začele hude preizkušnje v smislu smrti partnerja, o kateri govorim v knjigi ja. Sanje v rdečem oblaku, pa ja. Tudi v tej knjigi ja. Ujetniki preteklosti. Ja. Ja. In jaz se nisem imela na koga obrniti. In takrat sem spontano začela pomagi. Uh-huh. Ne? V bistvu prav ta krik, naj mi nekdo pomaga. In zdaj, ko si odrasel, to ni več mama. Moja mama je bila gospa, ki je pač ni več imela take moči nad mano. In potem sem začela te stvari brati čist kot samouk. In si izoblikovala znotraj mene, tudi preko knjig, pa preko teh meditacij, neko strukturo, podosebnost ali pa nadosebnost, če hočeš. Višji jaz. Ja. Nek glas, ki je govoril za Boga. Nek glas, ki sem se z njim lahko pogovarjala in ki mi je odgovarjal. Jaz sem... Bolj, ko sem meditirala in se v mislih o tem pogovarjala, bolj je ta glas bil jasen in nedvoumen. In celo se mi je zgodilo enkrat na kongresu v Cankarjevem domu. Sem stala na tisti veliki dvorani odspod na odru in nisem vedela, kako bom končala stavk, ker sem govorila po nareku tega notranjega glasu in mi je prišlo ven točno tako, kot je prav. In takrat sem se naučila v bistvu pisati po tem glasu. Tako da veliko tega, o čemer pišem, kar je tako osebno izpovednega, je na nek način ta notranji diktat tega glasu. To ljudje tudi prepoznajo, tudi vidijo, kdaj se vklopim v to. In to živim zdaj. To živim zdaj. Jaz ne rabim neke entitete. Meni je Jezus veliki učitelj, zgodovinska oseba. Lahko se z njim pogovarjam. Govori. Ne rabim zato nobenega posrednika. Ne? Vsekakor kot vzornik nečesa dobrega in ljubečega, kdo je pa lahko boljši. Tako da mislim, da ni tako slabo. Tukaj mi pride na misel, jaz sem že v 5. razredu rada brala Martina Kojca. Ja. Govoril o Martin Kojc je v bistvu... Sili, prasili. To je to. Ja. Jaz sem sicer prišla do Martina Kojca malo kasneje, malo prej pa do tečaja čudežev oziroma uh-huh. tega duhovnega teksta. Course in Miracles. Ja. In preko tega na nek način sem si ta glas izpila, da res lahko mi govori, kadar koli želim slišati odgovor na neko vprašanje. In vsakič, ko se tudi ravnam, potem odgovor je močnejši. Tako da v bistvu izame duhovnost, da sledim temu. Da živim v skladu s tem. Ampak včasih ni tako enostavno ga slišati, se mi zdi. Mislim tako, ne vem. Jaz mislim, da če vsak dan posvetiš meditaciji, zjutraj in zvečer, 5 minut časa. Ne, jaz sem se navadila recimo pred predavanjem pogledati ljudi tako v dvorani, pa si rečem, tukaj noter so ljudje, ki so prišli, da jim nekaj povem. Daj mi prave besede, da bom jaz povedala tisto, kar mora nekdo, ki je danes tukaj, slišati. In potem se temu prepustim. In dobro pride. Veliko boljš pride, kot pa če grem po PowerPointu v eno za drugim. Včasih moram tudi to, odvisno komu predavam, ampak čutim razliko. Evo, Sanja, zdaj smo nekje na konc, ne? Kaj bi ta glas, ne? Je kar minilo. Še mogoče sporočil. Mislim, tako bi te res na koncu povabila, ne? Kaj so mogoče še, zdaj, ne, na začetku sem te vprašala, kaj bi želela, da nekako poslušalci, gledalci odnesejo, ne, tisti, ki so nekako cel čas zdaj z nama, oziroma
toči malo preskakujejo, ne, ker zdaj to poslušajo ta del, to zdaj govoriva za prihodnost, ne. Za eno kar široko publiko. Je še kako sporočilo? No, pa ta glas bi rekel zdaj, to, kar zdravi, je resnična ljubezen. Ne ljubezen v smislu erotike, ali pa ljubezen v smislu, da moraš, ne vem, za nekoga skrbeti, ampak v smislu dobronamernosti do vsega živega, kar je. In zavedanju, da smo vsi povezani v nekaj več, kot je samo tako. Ko se jaz predstavljam, če bi celica mojega telesa imela besedo, da bi spregovorila, ne, bi bil njen vidik mogoče čist drugačen, ne, rekla, če bi bila na roke, zakaj me skozi tisti razkožilo matraš. Zakaj, ne. Ampak, vsak delček lahko spregovori, ne. Ja, če ampak v bistvu, ko se pa vse te celice skupaj v en organizem sestavijo in funkcionirajo kot nekaj, je pa to nekaj več. Potem pa lahko pride do nečesa tacga, da recimo čutiš ljubezen, pa jo lahko tudi s to celico na roki nekoga pobožaš. A ne, tako bi jaz rekla, tudi ljudje smo tako en organizem. Vsak sam imamo zelo različne zorne kote, tako kot so različne celice v našem telesu. Ampak to, kar nas povezuje, je ljubezen in jo lahko izrazimo samo, če skup držimo in vsak naredi svoj del. A je bilo dobro kanaliziranje? Odlično. Prav še takole. Prav včasih imamo roliče. Ja, prav nekako. Ja. Jaz bom na tej točki rekla samo res iskrena, najlepša hvala. Ja, hvala, ker si me povabila. Jaz bom še to rekla poslušalcem, da jih vabim, da si mojo novo knjigo preberejo, da v njej govorim o tem, kar so se danes pogovarjale, o procesu, skozi katerega gre sta in klientka in terapevtka, se pravi jaz, v času teh let terapije in o teh notranjih vzgibih, o teh notranjih spremembah, ki jih doživljata. Cel proces. Ja. Se mi zdi, da se bo mogoče kdo lažje odločil, da se loti tega, ker bo nekako bolj prijazno, si bo lažje predstavljal. Tudi terapevti smo ljudje in srečati se z nekom, je sreča, ne? Se pravi, srečati se z nekim človekom, ki je predan temu, da te bo poslušal, da te bo poskušal razumeti, da ti bo v bistvu stal ob strani, da bo verna priča tvojega življenja, tistih najtežjih stvari. Ne? To je lahko nekaj, kar ti spremeni življenja. Rekla, ne moreš se zavezalke sam gor potegniti, moraš imeti nek oporno točko in odnosi med ljudmi so tisti, ki zdravijo ali pa z drugimi besedami ljubezen je odnos. To je isto. Jaz želim, da čim več ljudi vzame v roke tvojo knjigo oziroma tvoje knjige, ne, tudi pretekle knjige. Recimo jaz bi izpostavila še zelo Peklensko gugalnico. Peklenska gugalnica je zdaj 25 let že zunaj. Ja. Obstaja samo še v elektronski obliki preko Biblusa, se jo da dobiti. Drugač pa nadomestila jo je umirjenost, ker konc koncev 25 let je pa le veliko za vse, kar smo se v tem času že v travmi, ko sva rekli, naučili. Tako da je bolj sodobna. Te knjige se pa še dobijo na moji spletni strani. Tudi v fizični obliki. Ja. Jaz sem prepričana, da bodo tudi te besede še odmevale. Okay. Tako da res še enkrat hvala. Mislim tudi, da tako uspešno prispevaš k zavedanju o teh pomembnih temah. Pa tudi, da toliko ljudi podpiraš na poti zdravljanja, okrevanja. Ja, hvala. To je tudi meni največje veselje. Tako da, dragi poslušalci, poslušalke oziroma gledalci, gledalke,
bom rekla, sem čim več ljubezni oziroma ljubezen. In, ja, do prihodnjega podcasta. Lep pozdrav.